Rebalans proračuna je bil potreben predvsem zaradi zamika projekta Suhokranski vodovod, ki še čaka na odločbo ministrstva, je svetnikom pojasnil župan Franc Škufca. Zadnje informacije so, da je projekt v redu, da seveda ministrstvo za kmetijstvo in okolje, ki vodi ta projekt, nima nobenih več pripomb, izvajalec je zbran, ne nazadnje pa seveda je samo še država tista, ki se pogaja z Brusljem oziroma z Evropo, glede seveda perspektive. Z rebalansom so nekoliko spremenili tudi finančno schemo gradnje Tomaževega mostu, kajti obljube države so bile večje. Na koncu so dobili 276 000 evrov, je dejal žužemberški župan, ki od države pričakuje tudi denar za obnovo ceste skozi dvor. Proti rebalansu pa so glasovali opozicijski svetniki, ki menijo, da je proračun nerealen in napihnjen. Res pa je, da je napihnjeno samo zaradi projekta Suhokranjski vodovod, katerega pa prav gotovo moramo, če bomo hoteli zadevo začeti, ko bo prišla tudi odločba. Škufca pričakuje in upa, da bi izgradnjo Suhokranjskega vodovoda začeli poleti, ukolikor pa tudi do jeseni ne bo odločbe ministrstva, bo potreben še en rebalans.